Katere so po vašem mnenju ključne težave, ki pestijo mlade v današnjem času in na kakšen način bi kot predsednik države pripomogli k reševanju le-teh? Torej, znano je, da je kriza, današnja kriza veliko bolj prizadela mlade kot ostale dele populacije. In tudi sicer so danes mlade predvsem v težjem položaju, kot so bili generacije pred njimi, ne samo zaradi krize. Menim, da bi se evropska družba, ki sicer postaja ostarela družba, morala veliko bolj prizadevati, da vključi mlade ne samo na trg dela, ne samo v izobraževanje, ampak tudi sicer v življenje družbe. Kot poročevalec za pobudo mlade in mobilnost sem se to prizadeval tudi v Evropskem parlamentu. Kako lahko v Sloveniji mladi vplivamo na našo skupno prihodnost in kdaj smo dovolj zreli za to? Mladi lahko ne bolj vplivajo na svojo lastno prihodnost, tako da se čim bolj vključijo v družbo, tudi v politiko in poskušajo soodločati o pogojih življenja zase in za druge. Starostna meja je tudi težko določljiva. 18 let je sicer neka formalno priznana meja, vendar jaz sem prepričan, da mladi že lahko bistveno prej zelo zrelo in avtonomno posegajo tudi v proces odločanja na vseh ravneh. Kako udeležba na volitvah lahko vpliva na kakovost našega življenja? Zakaj bi se mladi sploh udeležili volitev? Torej, mladi ste v Sloveniji že kar precej vključeni v različne oblike mladinske dejavnosti, še posebej prostovoljnih, in to je dobro. Še posebej pa je pomembno, da se udeležite tudi volitev. Če se ne udeležite volitev, to pomeni, da nekdo odloča namesto vas.